Samo neposredno poučevanje izrazov nas ne pripelje daleč. To ni, da mi razumemo, kaj se z nami dogaja. Koliko teh veščin pa mi v bistvu učimo? Tako kot matematiko, fizko, nemščino. Se pravi, kako lahko mi sploh pričakujemo, da je otrok priseben, fokusiran, osredotočen dlje časa, če te veščine ne učimo? V drugi epizodi serije Tudi junaki in junakinje včasih poiščejo pomoč, ki v sklopu aktivnosti ob mesecu duševnega zdravja pripravljam z Mestno občino Ljubljana. Danes gostim Saro Isakovič in doktorico Andrejo Mikuš. Sara je olimpijska podprvakinja v plavanju, diplomirana psihologinja in predavateljica, ki se v zadnjem času posveča svetovanjem podjetnikom in športnikom, ki iščejo boljše načine usklajevanja učinkovitosti, osredotočenosti in osebnega zadovoljstva na vseh ravneh življenja. Doktorica Andreja Mikuš je specialistka klinične psihologije v Centru za duševno zdravje otrok in mladostnikov v Zdravstvenem domu Ljubljana. Pri svojem delu se srečuje z odraščajočimi otroci in mladostniki ter njihovimi starši in iz prve roke vsakodnevno opazuje situacijo na področju duševnega zdravja med mladimi. Dobrodošli na podcastu Lovim ravnotežje. Živjo, hvala za povabilo. Mi smo se dogovorile, da se bomo tikale, tako da najprej to sporočimo. Jaz bi vaju najprej, pa mogoče bi začela Sara s tabo, da mogoče malo poveš o svoji poti, kaj delaš danes in kako prepletaš svoje izkušnje iz časa, ko si bila še vrhunska športnica, z stvarmi, ki jih danes počneš. Ja, jaz sem imela izredno srečo to, da sem skozi plavanje prišla do te ljubezni, do psihologije, zato ker sem že kot športnica zelo zgodaj razumela, koliko je pomembno, da je moja glava zdrava, da je na pravem mestu, če hočem doseči vrhunske rezultate, tako da potem po te po plavalni karjeri. Že vmes med plavalno kariero sem v bistvu šla študirati na Berkeley, tam sem študirala bolj nevroznanost, se pravi nevropsihologijo, ker me je zanimala tudi funkcija možganov, človeško obnašanje, bolj iz vidika razumevanja funkcije in strukture naših možganov. Tako da, pa sem šla pa po Berkeleyju delati raziskave možganov v San Diego, da sem dobila še malo boljše razumevanje, kaj je tista ena značilnost v naših možganih, značilnost, bom rekla, bolj predel možganov, ki nam omogoči, da smo psihološko odporni na stres. Tako da sem imela res to enkratno priložnost, pa sem pa malo potovala iz enega, tega performance fielda v drugega. Najprej sem začela s piloti, ker sem tudi magistersko nalogo naredila iz aviacijske psihologije. Me je zanimal ta performance pilotov v času stresa. Malo sem šla na Norveško žvet, na koncu sem prišla domov v Radovljico. Tako da v bistvu cela ta neka akademska pot, plavalna pot me je pripeljala do tega, da danes delam z različnimi performerji, kot si sama omenila, in moja naloga je v bistvu, da jim malo lajšam življenje, da jim pomagam zoptimizirati vsakdanje delovanje, zato da so čim bolj učinkoviti, produktivni, motivirani, samozavestni in konec koncev tudi, da jih pripravim za nek optimalen nastop, da v tisti dan, neki dani situaciji, kjer rabijo pokazati vse tisto, kar znajo, zmorejo, da sami sebi to omogočijo, ker ponavad pride do velikih pritiskov, velikih pričakovanj in ogromnega stresa, sploh recimo pri pilotih, in ljudje v tistem danem performancu niso sposobni oddelati vse tisto, kar znajo. Tako da moja naloga je, da jim pomagam tudi omogočiti optimalen nastop v stresnih trenutkih. Tako da vse to. Ok, to za začetek. Ja. Se bomo šle pol malo bolj v globino. Andreja, na katerem klinična psihologinja, delaš z mladimi, z odraščajočimi otroci tudi. Dej mogoče za začetek, samo tako, da narediva en tak kontekst tvojega dela. Na katerem področju delaš, s kakšnimi stvarmi se srečuješ vsakodnevno? Ja, naš Center za duševno zdravje otrok in mladostnikov je namenjen pravzaprav celotni populaciji otrok. V sodelovanju z razvojno ambulanto lahko so k nam napoteni že dojenčki, ampak seveda ne delamo v prvi vrsti z dojenčkom, ampak z njegovimi ali njenimi starši. Tako da želimo si in delamo v smer, da lahko ponujamo obravnavo, ki je predvsem usmerjena v potrebe družine. Otroci niso
izločeni iz svojih družin ali pa drugih okolij, v katerih bivajo. Kadar delamo z otrokom, z mladostnikom, katerekoli vrste podpore, pomoči na področju duševnega zdravja ali zdravja na splošno, so naši izredno pomembni sogovorniki otrokovi, mladostnikovi, bližnji. Torej skrbniki, starši in takoj za njimi učitelji, vzgojitelji, tisti, s katerimi mladi ljudje preživijo največ časa. Zdaj poslušamo, verjetno tako že vsi vemo, da situacija, ki se odvija na področju duševnega zdravja v družbi kot celoti, ni ravno ok. Ne? Bomo šli malo globje noter v te stvari. Pa bom jaz samo mogoče ene par zadev iz raziskave Mladina 2020 povedala, jo bom tudi polinkala v zapis epizode, ki jo lahko najdete spodaj v linku. V tej raziskavi, ki so jo delali leta 2020, so na primer zapisali, da mladi v primerjavi z letom 2010 so manj zadovoljni s svojim zdravjem, na to naj bi vplivali dejavniki, kot so občutenje starševske ljubezni, stres ali osamljenost. Delež mladih, ki čuti osamljenost kot problem, se je v 10 letih povečal za 76% in delež mladih, ki čuti stres, nekaj oziroma večino dni v tednu naj bi se dvignil v 10 letih za 110%. Pa še ena stvar, ki se mi je zdela zanimiva in sem jo izpotegnila ven, je, da se resnejša bolezenska stanja pomika vse bolj v zgodnja leta, to, kar Andreja si tudi ti povedala. Zdaj, midve, ko smo se dobili, preden smo zašli snemati, je bilo ena takih par zanimivih stvari, ki sem jih zaupala. Ne bi rada rekla, da so to trendi, ampak dajmo mogoče tako, no, da obesedam. Kjere so tiste stvari, ki jih pri svojem delu opaziš v zadnjem obdobju ali pa v zadnjih parih letih, ki naprimer tako res izstopajo? Zdaj, mogoče, če lahko najprej se kar navežem na tvoje podatke, Nina. Ja, rekla si osamljenost, pomanjkanje starševske ljubezni in občutenje stresa, da vpliva na doživljanje otrok ali pa mladostnikov, koliko so zdravi. To je neko temeljno vedenje, ki ga imamo psihologi, da tisto, kar nam pomaga, da smo zdravi, ne samo duševno, ampak zdravi nasploh, ker je to tako ali tako celota, je to, da smo povezani z ljudmi okrog sebe. Na nek podporen, pozitiven način. In zato je, ne more biti odgovor na vse samo psihologija, ne? Ali pa psihoterapija, ali pa zdravila. Mi vstopimo takrat, ko težave ali pa oviranost človeka je tako velika, da pravzaprav potrebuje strokovno pomoč. In takrat si res želimo, kot je tudi moto, a ne? Te kampanje, da ljudje pomoč poiščejo. In da otroci razumejo, da to, da imaš težavo, te lahko z drugimi poveže, te ne bo odrinilo na rob, kar je v jedru stigme zaradi duševnih motenj. Ampak v prvi vrsti pa psihologija kot veda, ki se ukvarja ne z razumevanjem vedenja, odnosov in našega doživljanja, lahko prispeva na mnogih ravneh, ne samo v ambulantah, kjer opravljamo recimo zdravljenje ali pa neke zdravstvene storitve. In naši najbolj pomembni dragoceni sodelavci so v šolah, v vrtcih, v nevladnih organizacijah, v vseh programih, ki jih imamo za podporo mladim, kolegi na centrih za socialno delo, skratka vsi tisti, ki so ustvarjamo okolje, v katerem naši otroci in družine živijo. In zdaj, da pridem na tvoje vprašanje, ki si mi ga v osnovi zastavila, odgovornost vsakega od nas. Ne? Kako mi se vedemo do svojega sočloveka, do nekoga, ki ga vidimo, da je v stiski ali pa da se vede, kot bi rekli, neprimerno, a ne? Brca, smetnjak, joka, se prepira, se pretepa. A ne? Tam vsak od nas je tisti, ki lahko vpraša, kaj pa je? Kaj pa se je zgodilo, fantje? A lahko kaj pomagam? To je ful dobra istočnica, Sara, tudi za tebe, mogoče, če te malo premaknem nazaj, ko si bila še v vrhunskem športu, ne? Ker si že zelo mlada, si začela s plavanjem, če sem jaz prav razumela, oziroma, ker sem naredila malo researcha, ne? Da sicer si ful želela iti na olimpijske igre in si to vizualizirala in manifestirala in tako, seveda tudi predvsem garala, a ne? Pa plavala, pa trenirala, ampak nisi na začetku tako, da bi, ker sta s bratom dvojčkom oba plavala, ne? Nisi tako, da bi zdaj pa ful, čist na začetku plaval, ne? Ne, čist na začetku je bila to samo igra in v bistvu sem
bila, mislim, sem še vedno danes hvaležna svojim staršem, ki so me na ta način nekako upeljali v šport skozi neko igro, ljubezen do plavanja. Mami kot plavavka bivša tudi si samo želela, da se midva naučiva plavati, tako da to je bila prioriteta kot ne vem, nek življenjski skill, ki ga pač vsi rabimo imeti, zato da smo na varnem, ko smo v vodi. Ampak pač midva se ja, z bratom razvijala to ljubezen do tekmovalnosti tudi, zato ker sva bila dvojčka, mislim, sva dvojčka in sem si vedno želela biti hitrejša od njega, tako da sem mal imela te intuitivne tekmovalnosti. Ampak potem pa ja, skozi trening, počasen, nek napredek sem pa tudi rekla, wow, všeč mi je ta šport, rada bi bila hitrejša, močnejša, rada bi prišla do te neke stopnje in sem šla zelo lepo po takih nekih naravnih korakih proti tem malo višjim ciljem. Vse je pa izhajali iz mene. Meni doma nikoli niso rekli, Sara, moraš iti na evropsko, moraš iti na svetovno, ja, olimpijska medalja. Tako da vse iz mene izhajalo, no, samo to povem. Tako da sem imela prostor in sanjati in garat, mami me je bolj gnala, tatica je bolj sanjo z mano, tako da sem imela neko tako res super podporo doma. In če tega ne bi imela, jaz vem, da teh mojih vrhunskih rezultatov v športu ne bi bilo. Ker vse izhaja iz doma. In pač starše neke vzornike doma, vseh pogledih. Kaj je to ljubezen, kako se doma obnašamo, koliko si upamo sanjati, kaj je na svetu mogoče, vsa prepričanja o sebi, o svetu, kaj je mogoče, kaj ni mogoče, sem nekako dobila od te svoje ta svoj family unit. No, in smo že še danes, držimo skupaj in sem najbolj hvaležna, ker sem danes mamica, ker vem, koliko je to pomembno, da ustvariš doma to neko varno okolje. Ampak se mi zdi, da ljudje so bogi, ker v bistvu nimajo te neke samorefleksije, se niti ne zavedajo svojega načina razmišljanja, svojega obnašanja in kako v bistvu vplivajo na svoje otroke. Tako da jaz sem bolj v tem, sam še to povem, ga smo se lih tako napeljali na to konverzacijo, bolj v tem poslu, da se te skili, ta orodja v bistvu proaktivno učijo. Se pravi, da je to nek del šolskega sistema, kjer človek pridobi neko psihološko orodje, neko ozaveščenje, neko budnost, da zna prepoznavati, kaj se dogaja znotraj glave in telesa. Da sploh reče, ja, nisem v redu, rabim pomoč. A ne, ker kakšni mladi to niti, kaj mislim, mladi, starejši, niti ne vejo, ali pa si ne upajo priznati, da so v stiski. Tako da jaz sem pač v tej logiji ozaveščanja in bolj, ko treniraš možgane, bolj, ko so budni, bolj, ko so vklopljeni, večjo ima človek sposobnost na nek zdrav način ravnati. No, tako da večinoma sem se učila v doma, veliko tudi skozi šolo, pa ogromno skozi plavanje. Tako da, ja. Sem imela to srečo, da je bilo vse zelo tako, kot neka igra. Bom rekla, brez pritiskov, brez pričakovanj, neke prisile. Mene noben ni silo, da grem na trening. Ful si dala zdaj dobro istočnico. Najprej bom, ker to sva se zanj z Andrejo tudi pogovarjali in Andrej bom dala za to vprašanje. Ne? Ampak bom ena stvar, to ozaveščanje in da ti sam pri sebi, da se toliko spoznaš, ne? Ja. Da se toliko spoznaš, pa prepoznaš tudi mogoče kakšne vzorce ali pa neke triggerje, ko te v določenih situacijah se ti iste stvari ponavljajo, ali neke občutki ali misli. Nedolgo nazaj sem se pogovarjala z enim mladim moškim, 30-letnikom, s katerim sem se pogovarjala o težavah, ki jih imajo mladi fanti, mladi odraščajoči moški, ko imajo občutek, da nimajo neke vloge oziroma nekega mesta v družbi, v kateri so. In je rekel, da ena od stvari, ki jo je pri sebi opazil, je, da ni znal povedati, da je žalosten, ker ni vedel, da tisto, kar čuti, da je to žalost. Ne? In zdaj se spomnim, ko so se z Andrejo pogovarjali, ne, pred tem snemanjem, mi je povedala, da ena stvar, ki se zdi ful pomembna, je točno to, ne? Da se naučimo prepoznavati svoje občutke, svoje misli. In eno stvar, ki si jo omenila, če smem to izpostaviti, je, da opažaš pri delu z mladimi, da velikrat pridejo z nekimi prepričanji ali pa nekimi samodiagnozami, da je to kar mal trend med mladimi, da sami povejo, kaj se jim dogaja. Ja, ko se pogovarjamo s kolegi, no,
kaj mladi ljudje povedo, ko pridejo k nam, res opažamo rabo besed, ki ste jih ravno kar tudi vidve uporabili, kot je na primer trigger in podobno. Se pravi nek besednjak z področja duševnega zdravja, ki je, bi rekla, tudi posledica absolutno tega, da mi ves čas skušamo preventivno ravnati, tako kot je Sara rekla, ne, to opismenjevanje z področja duševnega zdravja ali pa z področja samoopazovanja, kar je v tem delu, da sploh vemo, da obstaja doživljanje, da obstajajo misli, da obstajajo čustva, seveda potrebno, vrhunsko in koristno. Ampak, kar pa radi pozabimo, ali pa če poenostavljamo stvari in otroke učimo, ne vem, če sem ti takrat rekla, ampak recimo, jaz sem veliko hodila po vrtcih, a ne? In tam se dva otroka spreta, pa tudi stepeta, normalno, ali pa en nekoga ugrizne. In potem jih vzgojiteljice ne učijo, da ko to naredimo, moramo drugega otroka pobožati in reči oprosti. In lahko si mislite, kaj je učinek tega poučevanja. Da otrok takoj, ko ugrizne, brez razmisleka, hop, prime, poboža in reče oprosti in stvar je urejena. Ampak to nam seveda ne pomaga k temu, če mora rečemo mentalizacija, da prepoznamo, kaj se je zgodilo v meni, kaj sem naredil, aha, in kaj je bil ta proces. Nikakor ne. Torej, samo neposredno poučevanje izrazov nas ne pripelje daleč. To ni, da mi razumemo, kaj se z nami dogaja. In res dragoceno je, da pustimo vsakemu človeku, otroku, mladostniku, da najde svoj jezik, da lahko razmišlja o tem, kaj se mu dogaja. Mora najti svoje izraze. In jaz vedno rečem staršem, jaz vam bom zdaj povedala, kako bi jaz to razložila, da razumete rdečo nit sporočila, ampak vi morate najti svoj družinski jezik, a ne svoj način, kontekst, v katerem boste vi te stvari izmenjali. In zdaj, to, kar si ti rekla, Sara, prej, če mi kot odrasli ne zmoremo prepoznati, kaj se dogaja, pogledati svojega otroka, ga vprašati, ne razumem te, kako si to mislil in biti pri tem iskreni, potem ne pomagamo otroku pri zorenju teh veščina. Ne? Tako da res pomembno je, da vidimo drugega človeka, ne glede na to, ali je dojenček, malček, predšolski, karkoli, kot osebo. A ne? In poskušamo imeti z njim pristen stik. Ali pa v bistvu biti v stanju, da sploh imamo lahko pristen stik. A ne, se jaz mislim, da v bistvu večino ljudi to uvira, da jaz pa če jaz to vidim prvič kot mamica zdaj, ki ima 2 leta pa pol starega otročka, da če jaz nisem prisotna, če jaz nisem pomirjena, da moj živčni sistem pomirjen, da diham globoko s prepono v času, ko je nek kaos doma, jaz nikakor ne morem vzpostaviti tega stika, ker nisem v bistvu sploh prisotna, ker sploh ne vidim, ker jaz v bistvu moje stanje, moje notranje stanje ni sposobno videti otroka kot neko mehno bitje, ki se še uči, ampak v bistvu izhajam iz nekega pričakovanja, kako se otrok mora obnašati, iz tega od doma, recimo neka ta stroga gorenska vzgoja, a ne, in hiter hočem iti v to neko kritiziranje, ali mislim, to se zdaj prvič, kad jaz ujemam kot mamica. Hvala Bogu, vsaj tok delam na sebi, da se hitrejš ujamem. Ampak, ane, jaz nisem v bistvu duševno v takem stanju, da bi sploh znala sočustvovati, da bi se znala počepati, da bi znala počepati dol svojemu otroku, da bi rekla, ne, kaj je s tabo, ampak kaj se dogaja. Ane, zelo hitro v Sloveniji jaz opažam, da gre, ane, ali pa otročki v vrtcu, ki se igrajo, hiter vzgojiteljica lahko reče, lump, ti lump, ne delaj tega. A veš, a gremo v to neko poniževanje, uporabo nekih grših besed, ampak mislim, da pa to večino, jaz to pač opažam, vse izhaja iz tega, v kakšnem stanju sem jaz. In če jaz ne znam se pomiriti, pa videti, malo bolj zbistro, čisto, jasno glavo, kaj se res dogaja, ne bom svojemu otroku omogočila ta prostor, da se izrazi. Ker kako se bo otrok, zemo, kad sem te prekinila, kako otrok se uči na začetku z opazovanjem svoje okolice, ne? Kako se odzivajo na določene stvari in se uči teh vzorcev, in v bistvu tudi, kdaj se začne to samo opazovanje in učenje, se pravi, ko smo začeli to tematiko, kako pri sebi vzpostaviš neko to zavedanje, da rečeš, aha, da ne rečeš, na primer, sem v depri, ne? Ampak rečeš, ok, žalostna sem, zdaj že res dolg časa,
težko, ne morem spati, slabo se počutim, nobena stvar me ne razveseli. Kako pride do tega, da otrok razvije te stvari, na primer? Ali pa odrasel, konc koncev kasneje, če se to sreča s tem? To, mogoče te bo moj odgovor presenetil, ne vem, ampak to učenje se začne pravzaprav zelo zgodaj. Že preden se mi rodimo, smo v povezavi z mamo. A ne? Že v času nosečnosti je sta mama in otrok neka celota tudi na področju doživljanja. In že tako, že novorojenček ima odzive, ki jih lahko prepoznamo. Seveda takrat še ne opazuje, ampak se pa odziva na to, kar se z njim dogaja. In ko sem jaz še delala šole za starše, ki jih imamo tudi v zdravstvenem domu, se mi je zdelo najbolj pomembno od vsega, da bi ljudje slišali, da če bodo svojim otrokom, ko se rodi, spostavili neko celoto, nek odnos, v katerem ga bodo opazovali, skušali razumeti, kaj jim sporoča in se na to odzivati, da to je najboljša popotnica za psihološko zdravje. Mnogo bolj kot drage igrače, spodbude, tečaji, telovadbe in tako naprej. In zdaj, če se vrnem na to, kar si rekla na začetku, zakaj je tak porast vseh težav? Ali pa zakaj starši ne zmorejo tega, kar je rekla Sara, da bi se lahko posvetili svojemu otroku in sebi na začetku, še pred otrokom, tukaj in zdaj, kaj se dogaja. Pač časi so trdi, a ne? Za nami so leta izrednih pritiskov, naporov, finančne negotovosti, zdravstvene negotovosti in visokih pričakovanj, pa slabih izidov. V smislu okoljske katastrofe ali pa nekih ekoloških skrbi, to je pravzaprav tudi že kar nov pojav med mladimi, a ne? Anksioznost vezana na to, da ne bojo imeli pitne vode, da je okolje onesnaženo, da ne bo služb, da ne bo stanovanj. Zdaj, a lahko temu Nina rečemo anksioznost kot motnja, ali lahko temu rečemo prilagoditveni strah na to, kar vidimo, da se okrog nas dogaja. Pač mladi ljudje so razmišljujoči, živijo v svetu, razmišljajo o tem, kaj bo z njimi in nekateri njihovi strahovi so pač realni ali pa so odziv na to situacijo, v kateri živimo. In zdaj to, jaz mogoče raje kot o pomirjanju govorimo o uravnavanju, a ne? Ker res težko pričakuješ od človeka, da bo v akutno krizni situaciji pomirjen, v smislu, da se bo sam pomiril. Gre za to, da se mi lahko prilagajamo na to, kar se nam dogaja, pa smo v tem še vedno relativno okej. Lahko živimo, smo relativno zadovoljni. In kadar so okoliščine pretrde, to pač ni mogoče in tega od sebe ne moremo pričakovati in od drugih tudi ne. Ampak to, da pa so ustvarjamo okolje, v katerem je to vedno bolj mogoče, je pa zelo pomembno. In zato so vse naše preventivne dejavnosti, ki jih imamo, za dojenčke sicer predvsem v zdravstvu, ampak tudi mestna občina ima veliko aktivnosti na tem področju, potem pa takoj to, da imamo kakovostne vrtce, v katerih imamo starši dobre sogovornike v vzgojiteljicah o tem, kako se razvija naš otrok, kaj se z njim dogaja in vsi programi, ki jih imamo. V to smer in si želim, da bi jih bilo še več. Ker pravzaprav mi za jezit epidemije na področju duševnega zdravja, kot se zdaj poimenuje, samo s programi zdravljenja ne bomo mogli, tako kot velja za celotno zdravje. Vse sile moramo usmeriti tudi ali pa predvsem v preventivo. Ne? Da vsak od nas se zaveda tega, da je del te družbe in so, bom kar jaz rekla, so odgovoren za situacijo, ki se odvija med nami. To pa tudi, da ponujamo programe, v katerih ljudem pomagamo, da razumejo, kako v nekih situacijah ravnati ali pa kaj je tisto, kar je enako kot v programih srca in ožilja, kjer nam že desetletja povejo to. Zdaj, a mi to res delamo ali ne, vemo vse tri same, ampak ne, da pač ljudje imajo informacije, kako in rekla si, ne, da je pred nami bila tema rabe elektronskih naprav ali pa zaslonov in da je bilo to, da ste o tem že debatirali, da ja, otrok pač ne more zrasti v zdravega posameznika, če ni v odnosu starosti primerno intenzivnem s svojimi odraslimi ljudmi, sorojenci in vrstniki. In pač, če že, ko hodimo na sprehod in je otrok v vozičku,
tisti odrasel, s katerim naj bi otrok iz vozička se sporazumeval, mu mahal, mu kazal, se mu smehljal, gleda v telefon, potem bo otrok izstopil iz, iz tega kontakta in se ne bo učil vsega tega, kar smo se prej pogovarjali. In tudi, ko bo prišel vrtec, bo mnogo bolj nemiren in mnogo bolj nestrpen do vrstnikov, do vzgojiteljc, do zahtev, do te rutine, ker pač vseeno do 12. oziroma 11. meseca, ko gredo otroci v vrtec, se že marsičesa naučimo. Ljudje smo zelo učljivi v prvem letu življenja. Ampak zato, še enkrat, potrebujemo odraslega. Ali pa na ta način iščejo pozornost potem, a ne? Ker jo doma nimajo. Se pravi, z nekim vedenjem, ki ni najbolj primerno. Zato, ker doma nima mogoče te pozornosti, jo nekako išče na drugačen način. A ne? Tudi to se dogaja. Se pravi, ja, starši so pa, jaz v bistvu nobenega ne krivim, zato ker ne vem, tudi cel šolski sistem bi lahko bil tako oblikovan, da nudi, jaz vedno rečem tako, se pravi, mi pričakujemo kot neka družba take, take odzivne, sposobne ljudi, fokusirane, motivirane, samozavestne. Če pa vprašam, kjerega koli, ko veliko Sloveniji predavam, kjerega koli, v kakršni koli sobi, koliko teh veščin pa mi v bistvu učimo? Tako kot matematiko, fizko, nemščino. Se pravi, kako lahko mi sploh pričakujemo, da je otrok priseben, fokusiran, osredotočen dlje časa, če te veščine ne učimo? Se pravi, mi ne moremo te sposobnosti pričakovati, če ni trenirana. Hvala Bogu, v športu je tako, da nekako rabaš skozi pač vsak dan trening, 16 km na dan, 20 let, jaz sama pridem do spoznavanja svojega uma, kako se vede v času stresa, kam me odplavijo moje misli, kako me ograbi neko močno čustvo. In potem se znam vse to manevrirati, zato ker druge opcije nimam. Ker če ne bom znala vladati svoje misli, če ne bom znala interpretirati močnega čustva, kot je strah, in ga spremeniti nekako v svojo korist, v svojo dobrobit, ne bo rezultatov. Tako da jaz sem, hvala Bogu, skozi šport prišla po neki naravni poti do vseh teh spoznanj. Kaj se z mano dogaja, v kakšnem trenutku in kako lahko se jaz odzivam na način, ki bo zame najbolj produktiven. Ampak mi, recimo, ja, to pričakujemo od staršev, to pričakujemo od šolstva, ampak nimamo teh programov, nimamo teh ur učenja, da bi sploh kdo rekel, kako se sploh vede moj um, kakšna je narava mojega uma, kako so napeljani moji možgani, kako lahko jaz v bistvu uporabljam te informacije in potem se jaz odločam, kako bom z njimi ravnal. Ne moramo tega pričakovati, če tega ne učimo. In verjamem, da kakšen starška tole posluša, sigurno je že kdaj rekel svojemu otroku, no, malo se zber, gremo, malo se zber, kje zdaj ta fokus, kje koncentracija. Kako če otrok cel dan trenira distrakcijo, pa ne samo on, vsi na telefonih. In treniraš distraction, nikoli ni bene prisotnosti, čuječnosti, zavedanja, okolice, sebe, drugih, nekega čuječega poslušanja. Če tega ni, se to ne more trenirati. In trening možganov je isto, kot kjerakoli druga mišica v telesu, se trenira, se ojača. In ta sposobnost se na ta način razvije. Tako da jaz sem full fan tega, da bi čim več, da bi dal čuječnost za malčke v vrtcu. Zakaj nimamo tega? No, ali pa v šolah, zdaj, tako. Ja, to je verjetno ena perspektiva ali pa en vidik, kako razumemo spreminjanje človekovega doživljanja, mišljenja in vedenja. Ampak pride vsaka naše vplivanje, ne, nas psihologov pride upoštev takrat, ko je potrebno. Ampak, Sara, kdo je bolj osredotočen in usmerjen v cilj kot malček, ki leži na tleh, beza za travico v lukno in čaka, da bo prišla ven mravlja, ker on si je zdaj to zamislil in on bo to ven zbezal. Ga ni bolj osredotočenega. Pa se to nas otročki najbolj učijo. Najlepša stvar v bistvu biti mamica je to, kako prizemljen in prisoten je otrok in kako mene vabi v to prisotnost. Tako da zapravičujem, mogoče bom rekla od 5, 6, 7 leta naprej, ampak ja. Ampak kar hočem povedati je to, da mi zaradi tega, kar se je zgodilo z razvojem, potem moramo začeti neke programe, neka preusmerjanja, neke treninge, tisto, čemu rečemo psihoedukacija, torej da učimo ljudi,
kaj pomenijo neki psihološki procesi, ampak dovolj dobro okolje, dovolj dobra družina in običajen otrok seveda, ki nima nekih dejavnikov tveganja v razvoju, se bo razvil v zdravega človeka. Pač ni potrebno, da čisto vsako stvar treniramo, a ne? Ampak da vstopimo takrat, ko je treba. Ker tudi z recimo čuječnost ni univerzalna metoda za vse. Ravno nedavno sem brala raziskavo, ki so jo delali v Veliki Britaniji, kjer so ugotovili, da ko so uvajali čuječnost v šole kot neko univerzalno preventivno intervenco, je za tiste mladostnike, ki so bili na meji neke motnje razpoloženja, imela negativni učinek. Zakaj? Zato, ker gre za fokus na noter. Torej, na svoje doživljanje, na to, kaj razmišljam, na to, kako se počutim. In kadar smo na meji, zdaj si lahko predstavljaš, Nina, tisti dan, ko si slabe volje, če ves dan razmišljaš, jaz sem slabe volje, zdaj pa to sem, to me mot, uno me mot, boš seveda vedno slabše volje po naravi stvari. Ne? In ne rečem, kadar gre za neka izredno obremenilna stanja, samo usmeriti fokus drugam ne bo pomagalo. Kratkoročno ja, ne? Je to ena od tehnik, absolutno, ampak ne pa dolgoročno. Ampak za zdravega človeka pa ni treba, da se cele dneve ukvarja samo sam s sabo in kako se počuti. Nikakor ne. Ne, nisem tako niti mislila. Ne, se vem, da nisi, ampak hočem reči. Jaz niti ne razlagam na tak način, tako da v bistvu je to samo neko stanje opazovanja, da ti rečeš, tole trenutno doživljam in sprejmeš tisto, kar doživljaš, ker večina ljudi, v bistvu, a ne tako je, sej, nikakor nisem fan tega, da takoj prosmeraš pozornost nekam drugam, zato ker se na ta način zamotiš in potem je ta občutek lahko še močnejši. Ampak, da v bistvu sprejmeš, čuječnost je zavedanje, sprejemanje tistega, kar je in v bistvu sediš s tem občutkom in rečeš in priznaš kdaj, rečeš, ja, neudobno mi je, čutim, a ne, ti si prej se izrazila strah, ne, kako si rekla, depresivna sem, žalostna sem. V bistvu je že to nek način izražanja, kako se počutimo narobe, zato ker rečeš, v bistvu je bolj pomembno, da rečeš, čutim žalost, prepoznavam jo, kaj se z mano dogaja, kje jo čutim. Se pravi, zame čuječnost kot performer je bolj v smislu, tole se zdaj z mano dogaja, nič ni narobe s tem, to je neko sporočilo, strah. Strah mi sporoča, Sara, pripravi se, nekaj pomembnega te čaka. Nič ni narobe s strahom. Jaz nikoli nisem kot športnica preusmerila pozornost drugam. Kao, čutim anksioznost, zdaj pa pač kje fokus? Aha, tamle na drugem koncu bazena. Ne, ampak je wow, hudo, interpretacija, wow, pač adrenalin, ja, šiba skozi moje telo, rabam adrenalin, hvala strah, rabam te. Super. Se pravi, zame je čuječnost čist drugo doživljanje. Stanje zavedanja, kjer jaz sem, se pač to tako, cela nevropsihologija temelji na tem, da bolj ko je človek pri zavesti, večjo sposobnost ima uporabe prefrontalnega korteksa, da rečeš, da imaš neko boljšo perspektivo na stvari in rečeš, hudo, the best, hvala strah, rabam te in v bistvu interpretiraš čustvo, tako da meni pomaga za ta performance. Tako da mogoče so se narobe razumele, ampak zame je čuječnost v performancu malo drugačna, kot kar mogoče se sliši v šolskem sistemu, ne vem, kako točno kakšna je bila ta raziskava, ampak sigurno je pa sprejemanje tistega, kar se dogaja in popolna prisotnost v tem trenutku tukaj in zdaj. Ker jaz, a ne, če bežim stran, se tudi moram zavedati, da bežim stran od tega občutka. Pač se moram vrniti nazaj, predelati in v bistvu s tem, ko sem tukaj in zdaj s tem občutkom, ta občutek v bistvu ful hitreje mine. Tako da, moje doživljanje je mogoče malo drugačne, kot sem ne, pa sej ti si imaš eno ta, ful imaš zanimivo, zakaj sem se začela vmes smajati, ko si govorila o tem, kako strah tebe. Super, super, ne, ker jaz se spomnim, jaz sem 40 let, ne, 5 let nazaj, sem imam občutek, da sem se prvič tako soočila z nekimi svojimi strahovi, ki jih imam iz otroštva in to so bili strahovi predvsem. Aha. Strah pred zapuščenjem, strah pred neuspehom, pred uspehom, pred tem, da bom padla. Jaz kot otrok, naprimer, ne, razlika med nama, sem šla na kotalkat, jaz sem imela mogoče, ne vem, na eno roko lahko preštejem, kolikrat sem imela hraste na koleni, da sem padla, ker sem ful pazila, da ne bom padla, da se ne bom kje poškodovala. Tako, ne, sem živela v nekem temu, neki vatki, ki sem si okrog sebe dala. Ful je zanimivo, kako drugače doživljamo. Pa v bistvu bi se zdaj mal bi se, ker se mi zdi ful zanimivo, kar si zdaj povedala, veš, na kaj bi se zdaj osredotočila. Ena stvar, ki se mi zdi pomembna tudi pri otrocih, pa odraščujočih, kar imam tudi, jaz sem imela ful izzive in jih imam še vedno, je to neko upravljanje nekih svojih pričakovanj
družine, sploh v športu, naprimer, ne, to si prej rekla sicer, da si imela ti čist drugačno situacijo doma, ampak tudi upravljanje z nekimi uspehi pa neuspehi, kar se dnevno srečuje vsak od nas od zelo zgodaj, že iz vrtca gor, ne, naprej. Kako to... Kako predstaviš to otroku? Ja, kako predstaviš to otroku, pa tudi kako se kako presep najdeš nek tak... To smo vsi različni, se zavedam. Smo vsi različni. Jaz lahko iz svojih izkušenj povem, recimo, to je bil moj naraven proces tega mojega razvoja kot športnica, da sem od svojega 6. leta naprej, ko sem vedela, da je vsak drug vikend tekma, da je v moji moči v bistvu samo poskrbeti za to, kako bom oddelala proces. Se pravi, moj fokus, pričakovanje je vedno povezano s končnim rezultatom, ker ti kar misliš, da nekak bo. Kdo je rekel, da bo tako? Noben, pač, ti imaš neko pričakovanje, glede na prejšnje dogodke, a nekako, recimo, jaz, kako sem plavala včeraj, pa predvčerajšnjem, zdaj pričakujem nek končni rezultat. Danes je danes. Noben ne ve, kako boš, kakšen bo končni rezultat. Jaz sem vedela na srečo, da vse, kar je v moji moči, je proces, kako bom nekaj izpeljala. In če sem jaz dost prisotna, v bistvu zvizualizirala naprej cel nastop, znam regulirati svoj živčni sistem, imam neke misli, ki me osredotočijo na par nekih tist focus points, da rečem, na to bom osredotočena, to in to, vem, da bom izpeljala svoj nastop po najboljših močeh. Zdaj, a ne, kdaj se izide, kdaj se ne. In jaz vedno rečem tako svojim športnikom, ki z njimi delam in z različnimi performerji, baletniki, glasbeniki, če sem res vse, če sem čisto vse od sebe dala, da rekla, ja, vse je bilo, tako sem poskrbela, da sem dušo in srce pustila v bazenu, pač ne morem biti razočarana. In ja, neuspeh. Neuspeh je mogoče nek rezultat, ki ni bil lih tako, kakor sem si zamislila. Ampak, če sem jaz poskrbela, da sem vse naredila, kar je bilo v moji moči, potem nimam tazga razloga, da zdaj se ta žalost vleče z mano, lahko to izkoristim v neko dodatno motivacijo in rečem, kje imam še prostor za napredek? Kaj mogoče bi lahko še izboljšala znotraj performanca, da bi prišla do tega rezultata? Če pa vem iskreno v svoji duši, da me je mogoče zmotil ta fokus, ker si bila ti hitrejša in si hitrej začela, ker sem nisem znala uravnavati svoj notranji svet zato, da bi bila fizično sposobna oddelati tisto, kar znam, če pa nisem imela te sposobnosti in sem dovolila, da te zunanji faktori pridejo vmes in uničijo moj performance, ampak ja, onemogočijo moj optimalen performance, potem, ko se dotaknem stene, sem pa lahko razočarana. Zakaj? Zato, ker sem se preveč na te fokusirala in nisem se držala svojega plana. Ker si ti hitrej začela, ker si ti hitrejša plavalka. Ali pa, da sem začerala v času, ko recimo boli telo, se sama sebi začela smilt, ker si me ti začela prehitevati. Se pravi, lahko sem razočarana, če 100% nisem oddelala svojega maksimuma, se nisem pripravila na dogodek in si nisem omogočila, da optimalno funkcioniram. Kjerkoli, na izpitu za avto, na intervjuju, na šolskem testu. Ampak, zdaj, vemo pa, da del našega uspeha, kamorkoli težimo, da bo veliko več neuspehov kot uspehov. In hvala Bogu, v športu dobiš vsak dan en reality check. Vsak dan te življenje takole malo pleskne v glavo, kakor ne, danes pa ne. Danes ti pa ni dano. Danes pa ne. Danes pa ne. In v bistvu je to samo naravni del zame bil vedno v življenju nekega učenja, neke rasti. In jaz recimo neuspeh nikoli nisem jemala kot konec sveta, ker sem vedela, da je nemogoče, kaj je to neuspeh zdaj, ja, to je neko pričakovanje, kako bi nekaj mogel biti, kdo pa je rekel, meni tudi mami rekla, kdaj je ven smeti, ne, pa jih nisem, pa je bilo pa polno razočaranje. Ali pa nekdo, ne vem, tle zdaj pričakuje, da bojo vsi teli trije kozarci na mizi cel čas in jaz enega polijem. In spet neko razočaranje, zato ker si imel neko pričakovanje o tem, kako nekaj more biti. Jaz sem full fan, da se čim bolj razbremenimo pričakovanj, da se zastavijo namere, da se zastavijo cilji in poskrbi, da je proces na mestu, ker edin to je v naši kontroli. Čeprav, to mi je ful dobro, ker si šla zdaj iz sebe ven, ne? Ampak se mi zdi, da tako realno gledano v družbi, v kateri živimo, pa lahko se motam, nimam otrok, tako da lahko se motam, da pa teh pričakovanj do otrok, sploh, ki gre za neke take cilje, ki jih nekdo mogoče drug postavil, od starši ali pa trener ali tud. Pa ne, se mi zdi, da je tega
velik, ne? Imamo in v enem primeru, prej si Sara mi si rekla, da sta dva vidika, sta. Eno so lahko starši, ki v bistvu prek otrok hočejo doživeti neke uspehe, ki jih mogoče sami nisem, se zaradi tega toliko bolj, bom rekla, zahtevni in hočejo z neko to držo motivirati otroke. Naprimer, jaz sem oseba, ki to nikoli ni premenšla. Tvoj brat pa ti, sem slišala v enem pogovoru, ki si ga imela, sta bila tudi ful različna, kaj tebe motiviralo, kaj njega. Ne? Ja, druga stvar je pa, da imaš lahko okoli sebe ljudi, ki ne, spoh te ne opaja, ki v bistvu otrok sam se zelo prepuščen in tako. Andreja, kako mogoče je, kaj ti opažaš pr delu z mladino? No? Kjere so tiste stvari, ki jim pomagajo uravnavati? Ker se mi zdi, da tako, ko se znajde en otrok v takih stvarih. Ja, preko si razlagala o svojih strahovih, sem si mislila, če bi takrat, ko je Nina odraščala, mi že imeli program Cool Kids, ki ga imamo zdaj v zdravstvenem domu Ljubljana. Ne? Okay. Kaj otrokom pomaga, ne? To je bila moja asociacija. Ja, Cool Kids je program, ki je program za podporo družinam, kjer se otroci spoprijemajo z anksioznostjo različnih intenzivnosti. In je najbolj uspešni smo takrat z našim programom, ki temelji na vedensko-kognitivni terapiji, ampak poteka tudi v skupinah in pri mlajših otrocih ima bolj, pri starejših pa manj vključene njihove družine, se pravi starše ali pač skrbnike, s komer živijo. Je takrat, ko imamo pri svojem bližnjem ne samo podporo, ampak tudi razumevanje, kaj je tisto, kar nam bo pomagalo. In to je to, kar večkrat rečeš ti, Sara, ne? Da če mi razumemo, kako je strah nastal, zakaj je nastal, kako naši možgani funkcionirajo in kaj moramo mi narediti, da bomo lahko s tem strahom bolje upravljali, torej ne ga izbrisali, ker strah ima svojo nalogo, ne? Ker če nas ne bi bilo strah, bi nas ali kdo pojedel, ali povozil avto, ali pač bi odkoder padli, tako. Je to tisto, kar je, in se spet naveževa na izhodišče, ne? Zakaj tisti, ki bolj občutijo, da jih imajo starši radi, so bolj zdravi, zato, ker če imamo svojega odraslega, ki nas podpira na način, ki je nam zares avtentično v korist, torej, da nas razume, da nam pomaga, takrat bomo boljše živeli. Zdaj, seveda, jaz delam z otroki in mladostniki, ki imajo mnogo več težav, ki so lahko zelo prikrajšani, kjer je lahko njihov razvoj skrenu nekam, kjer govorimo o psihopatologiji, torej o tem, da ti resnično trpiš in da trpijo tudi ljudje okrog tebe, torej nekih zelo resnih stanj. Ampak mehanizem je še vedno enak, da podpremo otroka, da bo bolje razumel sebe in podpremo predvsem njegove starše, da bodo bolje razumeli sebe in otroka. In to večje so težave, hujše so, mi rečemo, klinične slike, torej, da imaš ali več moten, ali neko zelo zapleteno motnjo, ki te močno ovira, torej, da se dnevno samo poškoduješ, da si samomorilen, da imaš motnjo hranjenja, vse to, ne? Večjo in bolj trdno ekipo rabimo sodelavcev, da lahko naslovimo vse te potrebe. In zato so ti sodobni programi, ki jih v zdravstvenem domu imamo, kjer zdaj res načrtujemo v vsaki novogradnji tudi Center za duševno zdravje otrok. In kjer se moji sodelavci, sodelavke izobražujejo res o z dokazi podprtimi programi, in eno takih je tudi Cool Kids, na katerega smo izjemno ponosni skupaj s Svetovalnim centrom za otroke, mladostnike in starše Ljubljana Maribor in Zdravstvenim domom Velenje, da nam je pač Ministrstvo za zdravje financiralo en tak program, kjer res lahko ponudimo storitev od začetka do konca, kjer so aktivno vključeni naši uporabniki, a ne, da ne rečem pacienti in njihovi bližnji. Tako da, ja, okoliščine so trde, vse več otrok je, ki imajo res kompleksne težave. V Ljubljani imamo tudi terciarne oddelke, ki so polni, slišimo po medijih ves čas, da ni dovolj postelj na oddelkih za otroško psihiatrijo, niti v Mariboru, niti v Ljubljani. Skratka, da imajo otroci res velike težave, ampak ja, če se vrnem nazaj, ko bomo ojačali preventivo, bomo imeli čez 15 let morda boljše izide. Zdaj pa pač moramo se ukvarjati s tem, kar imamo, na način, kakor znamo. In znamo tako, da zberemo tisto, kar vemo, da pomaga za pač neko stanje ali pa neko življenjsko situacijo pri ljudeh. In to nikoli ni
enodimenzionalno ali pa ni samo psiholog dovolj. Ali pa ko postaneš starš ali pa še preden. No, v bistvu ko? Takrat v bistvu šele vidiš, kaj vse se nekje v podzavesti skriva. Pa sem imela zelo čudovit tako upbringing v svojem otroštvu, ampak tudi prepoznavam ti neke svoje vzorce, mogoče kakšne nekoristne, da res kot starš se začneš, jaz mislim, da je to najbolj, mislim, to je zame najbolj odgovorna vloga, ki jo imam danes v življenju. Ker vem, kako z vsako besedo vplivam na svojega otroka in da jaz res v tej vlogi se večkrat vprašam, a ne, kako lahko se pomagam, se pravi, ali pa da ozaveščam, kako ta svoje pričakovanja, pritiske prelagam na svojega otroka, ker starš tega ne ozavest, potem pa otrok to čuti in potem jaz sam povem, kako to zgleda pri men. Mislim, ne mi zamer, tisti, ki ste bili pri men, vsi ste krasni, ampak večina to tako zgleda, da dva starša pripeljeta enega otroka k men in reče Sara, tega zrihtej. Dej poprav tega le otroka. Ni motiviran, anksiozen. Na treningu gre super, na tekmi pa totalno zablokira. In v bistvu jaz in otrok niti ne pride do besede v tem sestanku, ker so starši tako glasni. Aha. In jaz, kjer mu zdaj več moram delati, ne hecam se, pač če bi te starši mogoče z malo več razumevanja, z malo bolj prostimi rokami pustili svojega otroka, da je glasbenik, da je športnik, pa ga ne silil v to, včas meni otrok reče, Sara, meni to sploh ni všeč, jaz to sploh nočem delati. In jaz tako, ok, Donza, ko zaključimo seanse. Jaz prav vem, ko nekdo k meni pripele tega otroka, jaz vem, ali po kurji poti, ko mi otrok reče res, kaj si želi, koliko je motiviran, da z dušo in srcem košarko igra, judo, karkol, ali pa, ko pride v sanksiozen, zdaj sem pred Saro, zdaj moram povedati, da hočem iti na olimpijske, starši pritiskajo, no, povej, kakšne imaš cilje. Pa jaz, ok. Pač to se vse po energiji to čuti. In jaz je ful, pač jaz starše vabim, da preberejo, toliko imajo čudovite literature, tudi na to temo, conscious parenting, kako v bistvu tvoja vloga je res sam support. Samo support in ta v bistvu neskončna ljubezen, tudi ko pride otrok domov, slabo oceno, je še vedno rada te imam. Pač ja, ampak dajmo najdeti način, kako boš ti izboljšal zdaj ta rezultat. Ne pa, še ena trojka, ti ni za nič, v tebe cel življenje nič ne bo, zakaj pa se tvoj bratec toliko dobro zna učiti, ti pa ne, sosed je boljši od tebe. A veš, je ogromno tega nekega guilt-trippinga, poniževanja in otroci se poje sigurno, da zaprejo. In niti več ne delijo svojih stisk, zato ker so takoj kritizirani ali pa napadeni, ko rezultat ni dober. Otrok pa ni rezultat. Otrok nikoli ne bo rezultat. Otrok je otrok. In če se počuti kot rezultat, bo ogromno pritiskov, ogromno pričakovanj, eni grejo seveda v ta overachiever mode in potem 10 doktoratov in ne vem kaj še vse, zato ker izhajajo iz sebe, da niso dovolj vredni, kot človek. Kot človek niso vredni, kot rezultat so samo nekaj vredni. In grejo v svet in se skozi probajo dokazovati. In skozi iščejo potrditev od odzunaj, da so dovolj. In nikoli ni dovolj. In tudi nikoli ne bo dovolj. In tudi nikoli ne bo dovolj. Če ne najde v sebi noter ta občutek lastne vrednosti, ki se pa res goji doma. In starši so tisti, ki dajejo občutek te lastne vrednosti svojemu otroku, da ga prepoznajo, da ga vidijo, da reče, slišam te, vidim te, tukaj sem zate. Tudi sem tukaj zate, ko res narediš neko lumparijo. Ti nisi lump, ampak si pa naredil veliko lumparijo. Da ne kritiziraš identiteto otroka, pacak umazan, lenoba, lena. Leno se obnašaš, umazal si se že 10-krat. 10-krat sem že uprala tole majico. Spravo, da dejanje ločaš od osebe. Seveda. In potem s tem je veliko manj pritisko in pričakovan, ker jaz vem, ko sem izhajala iz svojega doma, jaz sem bila vedno Sara, ko sem prišla domov. Jaz nikoli nisem bila Sara plavavka, ki je slabo plavala, ampak sem bila jaz. In sem imela to ljubezen in sem imela potem tudi to sposobnost iti v svet, probati in nikoli se nisem bala, ničesar.
ker sem nekako se dobro počutila v svoji koži, dobila sem ta nek občutek, da me imajo doma radi in to je bilo tisto nekaj najbolj pomembnega. Ampak človek, če nima te ljubezni v sebi, je tudi ne more dati. Tako da jaz res, ne vem, jaz sem največji fan vseh teh programov. Jaz si sam želim, da preden gre mamica roditi, da dobi manual. Ja. V roke, kako spostaviti to ve sama sabo, se počuti dobro v svoji koži, biti neka taka ozaveščena oseba, da lahko potem tako energijo doma ustvariš. In res je, kot je Andreja rekla, otroci nič ne rabijo. Nič. Vse imajo. Samozavest. Tako samozavest, da kaj tazga jaz sploh nisem vedela, da je možno, ko se otrok mečken gleda v gledalo. A si videla, kdaj to? Ja, ne čaka svojega. To ja. Polka mu nehala snemati, pa bomo nekaj pol krniza pred kamero. Koliko je to ljubezni do sebe, koliko je to motivacije, koliko je to igrivosti, radovednosti. Sam kaj, ka potem človek, ta oseba, bližna neka, ki ni zadovoljna v svojem telesu, samo to dol tlač. In seveda, da pride do teh konfliktov kasneje in ogromno duševnih motenj, ker otroci nimajo prostora, da bi se zdravo razvijali. Tako da jaz vabim starše, da začnejo to revolucijo pri sebi. Ne, ampak v bistvu tle sta dve stvari, ki je prej Andreja, ki si omenila, ne, in tudi zdaj ti, ne. Prej, ki si razlagala o tem, kako lahko se otrok fokusira na mravljico, ne. Ali pa, ja, da se gleda v ogledalo in si sam se govori, da je, da je najlepši, ja. Ali pa najboljši. Da se mi zdi tako včasih res, tako, ki si zdaj omenila, koliko stvari bi se v bistvu tudi odrasli, če bi upazvali te otroke, lahko naučili, pa mogoče malo vrnali, ali pa jim pustili to, ne? Ja. Jim pustili, da so. Ja, obstajajo čudovite in raziskave in programi in tehnike opazovanja novorojenčkovega vedenja, že dojenčkovega, ne? Način, kako spodbujati recimo prosocialno vedenje, torej medsebojno podporo, je samo pogledati otroke v skupini in videti, kateri je tisti, ki bo pristopil in to pohvaliti. A ne? Mi ne rabimo treninga, ampak v vsaki vrčevski skupini, ta malih, 14 otrok, se bosta našla 2 ali 3, ko bo en otrok jokal, ki bosta šla kljub zgodnji starosti sama tja in ga pobožala. Mi tega otrok ne rabimo učiti. Mi rabimo to podpreti in reči, o, Sara, kako si lepo potolažila Tomaža, bravo. A ne? In to je to. Tako. In to je to, kar si rekla prej, da se učimo z opazovanjem. Seveda se učimo z opazovanjem drugih ljudi, ampak tudi učimo se odzivov okolja. In ena res past, ki jo imamo vsi, čisto vsi, starši, ne starši, mi se mnogo bolj odzivamo na stvari, ki nas zmotijo, kot na stvari, ki so nam všeča. Ne? Ja. Torej, če bo odrasel ali otrok, ampak recimo, da se pogovarjamo o otrocih, če bojo otroci počeli nekaj, kar je prijetno pogledati, da se lepo igrajo, da so nekaj dobrega iz Lego kot zgradili, je redko kateri starš, ki bo prišel in rekel, o, koliko ste to dobro zgradili, kaj pa je to? Ja. Kar je v enem delu, velikrat se to v ambulanti pogovarjamo, povsem razumljivo. Ker si pač želiš imeti 15 minut miru, oni se igrajo, ne bom drezal v njih. Ampak, če se bojo pa začeli prepirati, če bo en udar v drugmu po Lego kockah, bo vse letelo po sobi, bo nemudoma nekdo vstal. Tako. In tudi, če ne bo vpil, ni treba. Ampak tudi, če bo rekel, kaj pa je, dajte no, se je odzval. In otroci ne delajo potem namenoma stvari, ki so moteče za to, da bi se nekdo odzval. Ampak pač preprosto, spontano se naučijo, da če želijo pozornost starša, morajo bolj intenzivno nekaj storiti. Ne govorim zdaj o teh konfliktih med njimi, ti bodo se itak zgodili, ampak recimo, ne, poklicati mamo iz onega vozička prej, ne, če narediš najprej in se ne zgodi nič, boš naredil in se ne bo zgodilo nič, boš in pol te bo nekdo pogledal. In zdaj, ko se to 200-krat ponovi, je to tvoj vzorc. Se ti ne boš več tiho oglašal, ker si se naučil, da nikogar ni. In zato otroci, ne, ki si rekla prej, ki nimajo pozornosti, ampak govorimo o resno zanemarjenih otrocih, otroci utihnejo. Mi se komunikacije in govora ne bomo nikoli naučili, če v prvem letu življenja nimamo človeka, ki se na nas odziva. Zato zapuščen otrok bo ostal zapuščen za zmeraj v enem delu. Ne? Tako da, ja, ampak po drugi strani pa, Sara, ne, vsi pa
vemo, da obstaja koncept dovolj dobrega starša. Ne? Torej, noben od nas v svojih odnosih, delu, v ničemer, ni ves čas popoln. Okay. Eni ste boljši, okay. eni smo slabši, ampak, okay. mislim, manj učinkoviti, a ne? Ampak narava stvari je, da večina ljudi je povprečnih. Pa kakorkoli že bomo sebe trenirali, vedno nas bo večina povprečnih. In če bomo sredino premaknili, da za povprečje moraš imeti 4,7, ker vsi drugi imajo 5, a ne? Potem bo pač tako. Ampak narava stvari, kako se porazdeljujejo, je, da bomo pač, nas bo večina povprečnih. In povprečno je dovolj dobro. Torej, ni se treba vedno odzvati. Ni se treba vedno in ni vsaka beseda tista, ki bo zaznamovala. Ki bo zaznamovala otroka. In to je zelo pomembno sporočilo, ker starši imajo pogosto hude občutke krivde. Recimo, na 3-letnih sistematičnih pregledih otrok se še zmeraj pogovarjamo z nekaterimi mamami, ki niso mogli otroka dojiti, ki imajo globoke občutke krivde in si pripisujejo, kako je marsikaj pri otrokovem razvoju šlo narobe, ali pa zaradi bo še šlo, ali pa se bo to že še en dan pokazalo zaradi tega. In tudi lahko še vedno, 3 leta potem, ali pa, dajmo reči, 2,5, ne, jim je tako hudo, da tudi jokajo. Kar pač pomeni, da smo vcepli ženskam in očetom seveda sporočilo, da en način starševstva je nujen in predpisan. Kar absolutno ne drži. Ne? Ampak to so spet ta nerealistična pričakovanja. A ne, pač to v normalnem svetu se vse dogaja. Zdaj, jaz se to popolnoma strinjam. In potem spet ta pričakovanja. Koliko mora biti skulirana mamica, kakšna mora biti družina. Pač meni je samo važno, da je prisotna ljubezen. In vem, da se sliši malo pocukrano, ampak če je ljubezen, pa tudi če se skregamo doma, vse en drugmu rečemo oprosti, čez 3 minute vsi pozabimo na vse. A ne? Tako da totalno nerealistična pričakovanja, pa sploh danes na tem mlade mamice, vse uspešne v službi, doma vse pospravljen, vse skuhan, vse zlikan, pa še otrok bo zdaj, ne vem ga. Popoln. Mislim, popoln, pa ta neka popolna vzgoja, pa da ne bom rekla, kaj narobe, nekje, to se jaz ni šans, jaz se to ne grem. Meni je važno samo, da je moj živčni sistem reguliran, da znam biti kakor toliko prisotna s svojim otrokom, ko se igra, da res rečem, wow, ko si tole po sestavu, da se z njim skupaj igram, da se jaz tudi pretvarjam, da sem, ne vem, policaj, da sem ovca, da sem konj, da se mi dva igrava, da imava neko interakcijo. Zame je to pomembno in da je res prisotna ta ljubezen. Pa tudi jaz nisem vedela, da se znam dreti, pa se 2x10 zaderem, fejst, ampak se poj saj upravičem, rečem, prosti nisem se hodila zadreti, pa mi da 5, vse je v redu. A veš, tako je, jaz v bistvu gledam bolj to neko dinamiko, kot vsi smo tukaj, da se učimo, da eno druzga, pa od življenja, da nekako gremo čim bolj zdravo, lahkotno skozi kakršen koli proces. Izzivov bo milijon, življenjskih nekih težav, seveda, ampak kako greš skozi to, se mi zdi, če je prisotna doma ljubezen, ta nek suport, da se vse da. Vse ta pričakovanja, ja, to pa... Pa mamica res lahko kjerakoli zgori, pride do neke izgorelosti. Se to po mojem ta debata o tem popolnem starševstvu, pa kako bi mogel zgledati, pa kako mora biti vse Instagramabil, to je po mojem lahko naredimo epizod, serijo 10. Pa ful mi je fajn to, da res vsaka družina, vsak človek mora nekak nek svoj način, pa neko svojo dinamiko najdeti znotraj v svojem prostoru. Vse to je, mislim, da to... Pa za vsakega otroka druge stvari delujejo. Se so otroci tudi po karakterju drugačni. In to zahteva od starša drugačne odzive, drugačno neko prisotnost. Tako da, a ne, rabaš imeti to neko fleksibilnost, adaptibilnost, vidiš, kaj deluje, kaj ne, pa nekako se učiš. To se noben ne uči. No, v resnici se, ne? Prav to je, zakaj pravzaprav toliko teh vsebin povsod? Pravzaprav, katerokoli stran odpreš, portal, papirnato, ne vem, če še kdo odpira papirnate stvari, Instagram, Facebook, povsod imaš skupine starševstva tega na svetu milijon. Zato, ker
V preteklosti so ljudje živeli v razširjenih družinah, so se starševstva, kolikor so sploh ozavestili, da je to starševstvo, ne? Uh-huh. To je tudi bolj moderna pogruntavščina, učili iz generacije v generacijo, uh-huh. ne? Tako si rekla prej. Jaz se včasih hecam, ko mi rečejo mladostniki, ja, mama je rekla, ne vem, že kaj, pa se čem, veš, meni se zdi, da je to tako, kot en priročnik, ki ga že v porodnišnici dobiš, da so noter take, ne? Kaj si bodo pa ljudje mislili, ali pa zakaj se ne sme z mokrimi lasmi spati, ali pa zakaj se ne sme piti vode čez češnje, pač, to so te, ne? Ampak dokler so to neke benigne, ne, neškodljive stvari, nič hudga, ne? Ampak ja, tega, kako, kaj so pravzaprav prioritete, pa kakšen otrok mora biti, pa kaj moram jaz kot starš, ki so pa bolj resne, ne? Recimo načini discipliniranja, kaznovanja, odrekanja, čustvenega odziva, poniževanja, dajanja v nič. Presenetlo bi vaju, mislim, ti najbrž bolj, ampak delaš pač z drugačno populacijo, koliko ljudi z dobrim namenom počne te stvari, njim je tudi težko. Aha. Ko kaznujejo. Ampak pač mislijo, da edino na ta način bodo svojega otroka naredili trdnega, odpornega in takega človeka. Ali pa imajo toliko slabih izkušenj, da preprosto ne morejo čustovati ob tem in ne morejo čutiti empatije, se vživeti v otrokovo trpljenje. So od tega odcepljeni. Ja, ne? Tako da, ja, iskanje neke, poti, kako biti dovolj dober starš za to, da bo otrok pač šel nekako samostojno in dovolj zdravo skozi življenje, to je izziv. Mislim, se še ena stvar, če smem tle, pa mogoče bom zdaj kakšno bučko rekla, ampak antropologi, ne, ki jih poslušaš, znajo reči, da biti otrok, kot koncept otroštva otroka, unikuma, spravo, da je sam svoja oseba, je zelo malat pojem, ne? Pa niti povsod na svetu ne obstaja. Točno, ne? To, ne? Veš, mi po eni strani se ukvarjamo s tem, kdaj gre lahko, koliko mora biti otrok star, da lahko gre sam v šolo pa iz šole. Pomembno, absolutno, preventiva vse. Ampak hkrati, enako stari otroci na drugem koncu sveta kopljajo rudo za naše telefone, delajo v tovarnah tekstila, delajo na poljih. Skratka, koncept otroštva absolutno ni enak povsod na svetu. Ni zdaj to moje usko področje, tako da ne morem, ne. Ampak ja, to je pač naša zahodnoevropska realnost, ki je drugačna od drugih realnosti. Ampak tudi pri nas obstajajo hude oblike trpljenja, ne? Seveda. Primerljive morda s temi, o katerih smo zdaj govorili. Še ena stvar, ki sva glih, pa mogoče, da se vrnemo nazaj na ta pomen širše družbe, ne? Ker se mi zdi, da to se res premali izpostavlja, no? Pa je prav, da se o tem pogovarjamo, kako smo kot družba odgovorni, vsak od nas, v kakšni družbi odraščajo tudi otroci, mladostniki in mi vsi skupaj in kako živimo. Primer otrok na Japonskem, ki grejo pred 3 leti čez Tokijo z javnim prometom in so sami in družba, grejo sami zato, ker živijo v družbi, kjer družba jih opazi, prepozna, ki imajo rumeno so oblečeni, rumene kapce, rumene te nahrbtnike imajo in jih družba opazi in družba poskrbi, če se zgubijo in pomaga in tako naprej. To je nek tak koncept, kolektivna družba, kjer je kolektiv večji, družbo je bolj pomembno od individualizma. Ne? Pri nas je obratno, pri nas je posameznik tisti, ki, na katerem ne bi se gradilo vse. Ne? Bolj kot ne. Se mi zdi, da se moramo bolj to vračati. Ne? Pa tudi odgovoren za svojega otroka, ne? No. Tako. Kaj me briga, pogledam stran, ta ni moj. Ja. Če pa je kaj naredil mojmu, potem pa kar naenkrat lahko se umešam in vzgajam še tujega. Ne? Tako da to, ne, da je potrebna cela vas, da vzgoji otroka, ne, je koncept, ki ne bi smel biti preživet, ker v resnici smo mi soodgovorni. In individualizem gre v vse smeri, tudi v to, da če otroka doma vzgajaš ali pa mu razlagaš, da on je najbolj pomemben, da njegov rezultat je najbolj pomemben, da kdorkoli v razredu moti pouk, zato da se moj otrok ne more dobro učiti, je pač tisti, na katerega starše treba pritisniti, da je to treba urediti, seveda, nek pač minimum normalnega okolja mora biti, ampak vendar le, ne. Da otroka opremimo tudi za sobivanje z drugimi. Ja, seveda. Ker ne gre sem za to, da sem jaz srečen, pa da sem zadovoljen, pa da sem najboljši. Pa tudi, če nisem najboljši. Ni
edino, kar nas bo peljalo naprej, to, da sem jaz srečna, ampak da opazim še koga drugega okrog sebe in da se kdaj Nina znam čemu odreči, zato da bo drugemu bolje. In rečem, ok, meni ne bo razložila še dodatne naloge z dvema zvezdicama učiteljca, da bom imela 5+, zato ker Štefan tamle pa ne bo imel niti 2, če si ne bo vzela 5 minut za njega in jaz bom si to pogledala sama. Ne? Ali pa ne bom se, ko pridem v jedilnico, pa mi ni všeč torta, je ne bom vrgla na tla, pa razmazala, se jo bo že čistilka pobrisala, ampak bom vprašala sosedo, a bi mogoče mojo torto, ali bom pa že na začetku pogledala torto, bom rekla, ni mi všeč, bom rekla, gospe kuharci, hvala, ne bom torte. Ne? To, te drobne, zdaj, drobne mogoče to zveni banalno, ampak... Vrednote, vse je v način obnašanja. Jaz sem imela ful srečo, da sem celo življenje hodila v mednarodno šolo in smo otroci nekak... vsako leto je prišlo par novih otrok in mi smo komaj čakali, kdo bo nov prišel iz kjer ga konca sveta in smo v bistvu, pa tudi jaz, ko sem prišla v Dubaju v šolo, ne vem, imela sem ta nek res ta community, kjer sem se počutila dobrodošlo takoj, zato ker so otroci že po naravi rekli, aha, prišel je nov otrok, dej, kako ga zdaj sprejme, a ne, treba ga izprejeti. In vedno so bili vsi na voljo, da ti pomagajo, jaz nisem znala takrat, če je toliko zelo dobro angliško, in so nam zgalam ful pomagali. Ampak zato, ker je v bistvu, ne vem, neko okolje bilo, kjer smo mogli na tak način delovati. En drug mu si konstantno pomagati, noben ni bil boljši, noben ni bil, pa je bila ščerka od šejka, pa ni bila čisto nič drugačna od drugih, ker smo vsi imeli uniforme. Se pravi, neko okolje je bilo, kjer smo nekako se spodbujali, vsi smo se počutili tako, da smo dobrodošli tam. Mislim, da bi bilo fino v slovenskih šolah malo več tega okolja ustvariti, ker je pa zelo velik bullyinga in otroci, že tisti, ki so bolj ranljivi, pridejo v tako okolje, se pa to še bolj potencira. A ne, tako da v bistvu, ja, okolje, mi mamice se kdaj sprašujemo, kje je zdaj ta vas? Kje pa je ta vas, ki pomaga? Ne, hecam se. Pač, a ne, ampak tako, to se mi zdi, da bolj kot otroka, ali pa ne vem, jaz sem gor odrasla v Maleziji pa Indoneziji in sem imela z bratcem priložnost videti vsako hudo revščino pri svojih 5, 4, 5, 6 letih. Ne vem, da smo se takoj naučili že takrat donirati obleke, pa sem vzela iz svojega kovčka, pa smo nabirali, pa je moj oče kot pilot torbe nosil tja tistim otrokom, tako da se naučiš v bistvu skrbeti en za drugega. Da to znaš prepoznati in rečeš, nič ni narobe s tem, ampak lahko se pa pomaga. In da se v šolah tudi vzpostavi recimo ta način sodelovanje, da so, ne vem, mize kdaj malo bolj v krogu, da se malo več pogovarja, da je neko varno okolje. A ne, tako da jaz ne vem, kdo je zdaj odgovoren za to, kako se bo to ustvarilo in kje se to začne. Te programe v bistvu imamo, ampak seveda ozaveščanje tega, da je to nekaj, kar bo dolgoročno prispevalo tudi k učinku pri učenju, morda še ni dovolj nam prišlo zavest ali pa pedagoškim delavcem, ki so pač preobremenjeni, ravno tako tudi oni za vsemi zahtevami. Pak, recimo tak primer je znotraj programa Neverjetnih let, je program za učitelje, kako voditi razred, potem ima Nacionalni inštitut za javno zdravje, enega od programov za podporo pri razvijanju sodelovalnega, medsebojno podpornega vedenja in gre pač za prav sistem, kako dosledno od prvega dne v razredu podpiraš zaščito ranljivih, medsebojno pomoč in podporo in zavedanje skupnosti. Pač mi brez skupnosti ne moremo preživeti. In zato pridemo, lahko si, to boš, Sara, ti itak še veliko bolj lahko komentirala, ampak lahko si najbolj vrhunski. Ampak verjetnost, da boš osamljen, je večja, če si najbolj vrhunski. A ne? Ker je toliko več za odbranic, toliko več je za... Vrhunski si vedno lahko zato, ker je nekdo slabši od tebe. In če moreš biti na poziciji vrhunskega, in zdaj ne govorimo o športnikih, ker na to se res ne spoznamo, ampak že samo, če si ti tisti, ki ima vse 5 in si zelo anksiozen na način, če jaz ne bom imel vse 5, kdo potem sem, kaj me potem definira, ne? Kako si prej rekla, a sem Sara, ki je slabo odplavala, ali sem pač Sara, ne? Če sem predvsem to, da imam vse 5, potem na koncu moram imeti vse 5
Za 100%, ne 98. Ja. Ker kaj, če je imel nekdo 99 pa pol, ne? Pa bom pred mano. Ali pa ne morem povedati, da jaz nečesa ne znam, ne zmorem, ampak s tem tudi ne morem biti povezan z drugimi. In osamljenost ima seveda veliko obrazov, en od zelo pomembnih je revščina. Izključenost zaradi revščine, ker ne morem, ker nimam, ker je to sramotno, a ne? Ampak tudi ta perfekcionistična osamljenost je lahko subjektivno prinese ogromno trpljenja. Tako da ja, to vrednotenje medsebojne podpore že zelo zgodaj, tist primer, ki sem ga prej dala iz vrtca, je pač nekaj, kar dolgoročno prinese učinke. Ampak seveda, to so mehne stvari v nekem globalnem sistemu, v katerem živimo, ki pa je tekmovalen. Pa čim manj socialnih omrežij. Ja, no, ko se otroci danes primerjajo, zato ker imajo neko primerjavo in jim to tudi pač škoduje na ta način, da se konstantno primerja. Aha, moja mami mi pa kupla od Lidlu, Hoferju za obleč, ne vem, pa nekdo na sramom pa reče, skot pa so tvoje kavbojke. A veš, tako je. Hudo je zato, ker so kakšni otroci tudi tako neprijazni. Zato je treba spodbujati v bistvu to spoštljivost en do drugega, ne glede na status, ne glede na... Pa nima veze, pač jaz imam tak zvezdak, ti imaš tak zvezdak, oba dva imava zapisati. Ampak ta neka zdrava perspektiva na te stvari, no, se mi zdi, ampak to, če vse, jaz mislim, da to izhaja iz doma. Zdaj, ne morem mi govoriti, a ne, pač nekoga v stanju hude revščine, ampak pač nisem nikoli čutila nekega pomankanja, ampak vedno sem imela ogromno sočutja in spoštovanja do vsakega, ne glede na to, a imel, a ni imel, a mislim, to, ne vem, v moji generaciji to sploh ni bila debata. Ja. Veš, to sem tudi ena od stvari, ki sem jaz, vedno, kad tako, pa znam biti včasih tako kritična do svoje vzgoje mojih staršev na momente, ki sta tudi mlada, ki sta me imela, pa jih zdaj veliko bolj razumem, kad sem jih mogoče, ne vem, kad sem bila stara 20 ali pa kad sem bila najstnica, ne, sploh. Ampak, na primer, ena stvar, za katero sem jima ful hvaležna, je točno to, da ste me vzgajala, da ne delam razlik med tem, s kom se pogovarjam, a je doktor znanosti ali je nekdo, ki je na ulici živi, ne? Poskušam, sej včasih, ne, se pol zalotam tudi kje, ampak se poskušam vedno vračati in se mi zdi to neko spoštovanje do sočloveka ful pomembno, se mi zdi to taka stvar, v kateri smo danes, upam, da odprle malo debato. Andreja, eno stvar, ki se ti bom ful zahvala, zadnjič, ko sva se dobili in pogovarjali, ko sva se spoznali, si omenila to, ne, kako smo nestrpni tudi do otrok, ne vem. Skozi govorimo, ja, otroci so preveč na ekranih, pa zakaj se noben več ne igra na igriščih, pa se pa tam z balkona oderemo, da ne bojo bolj tih, pa ne to. Ampak ti moram prav povedati, da sem imela zdaj en tak čist brezvezen, bizaren primer enega fantka, po mojem je prvošolček, ne vem, nimi rutke, drugošolček, no, mejhan, je prišel iz šole v sosedem blok, jaz sem šla v trgovino, pa mimo in ni mogel vrat držati, ko so bila pretežka zanga, ne. In sem oprijela, ne, in je otrok se tako obrnil nazaj, fantek, in je bil ful prestrašen, ker da je nekdo odrasel, ne, in sem rekla, vse v redu, tvoje soseda, sem pomagam ti držati vrata. In pa je tako pogledal in rekel, aha, hvala, ne. A veš, in se mi zdi tako, in sem se takoj na te spomenila. Res, koliko v bistvu je pomembno, da opazuješ take momente, s katerimi verjetno se srečaš parkrat na dan, pa jih niti ne opaziš. Primerljive. Ne samo otroci, tudi starejše ljudje. Ne? In se mi zdi ful pomembno, da malo bolj opazujemo, pa mogoče nismo toliko zelo sam nase. Ne? Ja, včasih je mehna stvar dovolj, ampak velik mehnih stvari pa prinese nek odnos do sveta. Ne? Ja, pa spreminja svet, v bistvu, no? Če smo tako čist, ne, ko včasih imamo občutek, da ne moramo spremeniti nobene stvari, v bistvu v svojem mikrookolju lahko. Ne? Vem, da moramo zaključiti, ampak to moram dodati. Dej. Da to spoštovanje gre med nami, ne glede na status, ampak tudi glede na starost. Ja. Ne? Torej, da mi odrasli vemo, da mi nismo najbolj zmožni otroku povedati, kaj on rab. Ali pa mora razložiti, kaj se mu dogaja. Smo, če ga najprej znamo slišati, kaj nam govori, ali pa če še ne zna govoriti, prepoznati, kaj nam sporoča. Ne? Ja. In to mislim, da sem ti tudi takrat rekla, da moj moto pri mojem delu je, da jaz enako zauzeto in enako spoštljivo komuniciram s tistim, ki je star 8 mesecev, s tistim, ki je star 16 mesecev, ali pa 16 let, ali pa 36, ali pa 86. Torej, poskušati najti stik in jezik, da boš lahko s tem človekom komuniciral in ne ves čas iz svojih, ne, predpostavk, kaj zdaj on rab ali na ta način. Ne? In s tem bi tudi mnogo večjo strpnost med sabo
dosegli, zaradi tega, ker ne bi ves čas stremeli samo k temu, da bo po moje, kot jaz mislim, da mora biti, ampak da se bomo sporazumevali med sabo. Poslušanje in odzivanje. Ja. Čista zadnja stvar bom obe vprašala. Da zaključimo tako onahajno. Ne, jaz sem tako pričakovala sem, da bomo imele, da bomo se zelo fokusirale, osredotočile na stvari, ki so narobe, ampak ful se mi zdi fajn, da smo šle v to, kaj lahko naredimo kot posamezniki in kot družba, pri sebi in širše. Čist za konec, mejhen korak, ki tebi, Sara, ali tebi, Andreja, pomaga, da se boljše počutiš. Kaj je tisto, po čemer posežeta največkrat? Jaz največkrat v zadnjih 2,5 leta po globokem dihanju s prepono. Mm-hmm. Se pravi, da ko sem v nekem nemirnem stanju ali pa sem preobremenjena, nenaspana, čutim neko živčnost, karkoli se pojavi, da sem malo raztrosena na vse konce in kraje, vedno grem, se vrnem na preponsko dihanje, samo zato, da ko se trebuh napolne zrakom, ko gre popek nazaj proti hrbtenici, da lepo zmasiram ta svoj vagusni živec, ki potuje skozi vse organe gor do mojih možganov in samo sporoči telesu, na varnem si, vse je v redu, da se glava stabilizira, da se glava pomiri in da mal znam tako, samo uravnavati svoj živčni sistem. Zame je to trenutno največje bogatstvo v vseh smislih, da se pojavim kot neka prisotna, prizemljena mamica, da se pojavim kot predavateljca, dost tako s temi pravimi živčki, ampak še vseeno ne s piskajočim glasom, pa da me kakšna trema preplav, ampak tako, da sem stabilna. Globoko dihanje s prepono. To, jaz sem pred leti naredila izpit za učiteljico joge, sicer zdaj že dolg časa nisem učila, pa tako, ampak ja, to je v bistvu dihanje skozi nos. Se napolne trebuh, da naredimo on trebuh, kaj govorat punce, ženske, no, tiščimo, da se res napolne tako. In počasno, ne, in to je v bistvu lahko delamo kjerkoli, lahko smo na sestanku, na kvozmo avto, kjerkoli, ne, tako. In v bistvu se res ful umiriš, ne. Na, to je temelj psihološke odbornosti. Nujno, jaz vas vse vabim. Potem so ena še boljša vaja, pa box breathing, tako da za nalogo pa škatlično dihanje. Škatlično dihanje, googlejte. Ja. Super, Andreja. Ja. A lahko dam dva odgovora? Absolutno. Ker en je bolj telesen, drug je pa bolj verjetno psihološki. Okay. Ja, meni najbolj pomagajo moji ljudje, ne? Ljudje, ki jih imam rada in ki imajo radi mene na vseh, ne samo družina, ampak tudi širše, ne? Da imaš svoje pleme, kateremu spadaš ali pa pripadaš, pa hodim na Rožnik. Oh. Rožnik je tudi eno tako pleme. Mislim, da je rutina odgovor. No? Rutina je tista, ki nas pomirja, ki nam življenje naredi obvladljivo. In jutrni sprehod na Rožnik je vedno enak. Isti kuški, isti ljudje, vsi, ki rečejo dobro dan, vsi, ki ne rečejo, tisti sošalkami, tisti brez, vedno isti krok, pa kadar teče še voda iz pipe zgoraj, vrhunsko. Odlično. Najlepša hvala obema. Hvala vam, da ste gledali in poslušali. Lep dan. Hvala enako. Tudi tebi, hvala.